zahvaljujem se vsem tistim, ki z nami sodelujete preko internetne strani klepetobkavi.si, pa preko Facebooka in vsega ostalega, ampak se veste, niso vsi ljudi priklopljeni na računalnik, niti nimajo vsi računalnika in ravno zaradi tega smo ustvarili tudi za tiste, ki nimate dostopa do tega, brezplačne novice oziroma brezplačno revijo Duša in telo, tako da lahko pokličete na 026 200 230 in vam bodo povedali oziroma vam bodo tudi poslali revijo Duša in telo, kajti pravijo, da imamo vsi nekak način, nekako iste možnosti kot take. Zelo se veselim tega pogovora, ki sledi in napovedujem krasnega, izjemnega gosta. Že preko njegovih intervjujev sem začutila, da je pa to ta prav človek na ta pravem mestu in da se ne zmotim pri nazivu, gre za varuha odnosov, že to, wow, a ne, v verigi preskrbe s prehrano oziroma s hrano in dekan Visoke šole za upravljanje podeželje Grm, Novo mesto. Lepo pozdravljeni, dobrodošli. Kar nekaj vprašanj imam pripravljeni za vas, pa pravzaprav ne samo jaz, tudi naši gledalci. Veseli smo, da ste se odzvali našemu povabilu. Treba je takoj povedati, vi ste v vlogi varoha odnosov v tej celi verigi, ki se dejansko dogaja, ampak bili ste tudi sam v vlogi kmeta. To je zelo pomembno. Ja, drži, lep dober dan tudi v mojem imenu. Vsem vašim gledalcem in tistim, ki spremljajo vašo oddajo. Ja, drži, sam sem na svoji poti, na poti do varuha, bil najprej kmet, seveda sam prideloval tudi hrano, prodajal trgovskim verigam, marsikakšno pošteno, lepo prakso in tudi žal nepošteno prakso, občutil tudi na svojem hrtu in morda iz tega zornega kota včasih res poskušam delovati dokaj suvereno, ker vendarle vem, kaj se je dogajalo in kaj se še vedno dogaja na trgu v verigi preskrbe s hrano, kako potekajo morda kakšna pogajanja in kako se morda na določenih momentih celo dogaja to, da imamo resne demonstracije premoči, recimo tistih močnejših igralcev, pa tukaj niso samo trgovske verige, ker se dogaja tudi nižje po tej verigi preskrbe s hrano, ampak na koncu se vedno vse konča pri tistem kmetu, ki se nima več na koga spraviti, ne more iti korak nazaj, ampak v končni fazi tudi nekatere aktualne teme, mlečni sektor in podobno, dokazujejo, da se na koncu ustavlja pri kmetu, pri vseh teh težavah in da je običajno v najbolj nebogljenem položaju ravno pridelovalec. Se pravi, najšibkejši člen je tukaj dejansko ravno pridelovalec, ne? Pogosto ja. Pogosto je najšibkejši člen pridelovalec. Konkretno, če smo čisto konkretni, ravno mlečen sektor je bo takšen, ki to nedvomno potrdil. Ugotovili smo v zadnjih dveh letih, da je cena mleka pri kmetu padla iz morda 37 centov na 23 centov. V maloprodaji pa nismo opazili bistvenega znižanja cen pri mleku, ker pomeni, mlečna kriza se je dotaknila samo primarnega pridelovalca. Kako je pri teh akcijah recimo, ne vem, vzem v en primer, 50-odstotno znižanje nekega izdelka. Zdaj, jaz najprej pomislim, čak malo, kaj je zdaj narobe s tem izdelkom? Ali pa zakaj me odirajo, da je 50%, mislim, 50% je velik, če je tašna marža? Ja. Ne razumem, ne vem, kako naj se sploh odzovem tukaj. No, tukaj imamo recimo odlično vprašanje. To je ena od praks, ki se dogaja vedno znova tudi na slovenskem trgu. Nedvomno, tukaj moram kar reči, zahvaljujoč tudi naši upravi za varno hrano, ki spremlja tudi ne samo varnost hrane, ampak tudi poreklo in tudi vsebino posameznih izdelkov, med drugim tudi nekaterih izdelkov v akciji. In pred nedavno tega je, kar sem govoril s upravo za varno hrano, in so mi razložili, ko so šli spremljati eno, recimo temu nenavadno akcijo enega izdelka, recimo bil je izdelek file skuše v olivnem olju. In vsi vemo, da v tej konzervi je najdražja sestavina olivno olje. No in ko so šli spremljati, koliko je dejansko, oziroma, a je to olje res olivno olje, kakšne kvalitete je, so ugotovili, da je v bistvu ni niti enega odstotka olivnega olja, ampak je najcenejše rastlinsko olje. Kar sicer ne pomeni, da je to nevarno za potrošnika. Izdelek je bil povsem varen. Je pa zavajanje. Je pa čisto zavajanje in na koncu pomeni to, če smo malo iskreni, tudi neko nelojalno konkurenco do tistega, ki pa njega ljufa. Ker je na koncu izdelek je drugačen, kot bi moral biti.
deklarirani drugače, kot je pa dejansko vsebina in na koncu sta pa na polici konkurenta za istega potrošnika. Ne? To je ena praksa, ki se dogaja in jaz se tudi pogosto sprašujem ob teh res nenavadnih akcijah, tudi morda ste že kje zasledili, da sem rekel, da smo v, a pa da opažam, da smo pri teh akcijah v Sloveniji izgubili mečken kompas. Enostavno na prehranskih izdelkih pretiravamo. Ja, sploh ljudje včasih ne kupijo stvari, če ni v akciji. Tako je. No, druga zgodba pa je, ko pa se dotekamo res akcij, pa recimo izključimo ponarejanje recimo nekega artikla, kar se tiče samih sestavin, pa da recimo zaupamo, da je sestavina takšna, kot je tudi, oziroma da je izdelek takšen, kot je tudi deklariran. V tem primeru gre pa pogosto ta akcija res na račun dobaviteljev. Ne? Zato, ker v končni fazi nekateri dobavitelji, zlasti pri klasičnih trgovcih, ne diskontnih, ne, pri akciji sodelujejo. Ko se neka akcija v trgovski verigi odvija, so tudi dobavitelji z znižanjem cene izdelka udeleženi pri akciji. Ampak je prav, da povemo, da je včasih ta akcija pa res izrazito nepoštena in da res prihaja do demonstracije premoči. Na kakšen način akcijo, ki jo dobimo domov, v teh naših letakih vsak teden, ne, oziroma tedenske akcije, ki trajajo recimo 5 dni, 6 dni, za katere smo vsi potrošniki obveščeni preko poštnih nabiralnikov, ne, te akcije za dobavitelja mrsikdaj trajajo ves mesec oziroma 28 dni. 14 dni pred akcijo zahteva že dobavitelj od ponudnika nižjo ceno in kar je pa saj zame tipična demonstracija premoči, tudi 7 dni po končanju akcije, kar nima več nobene veze samo akcijo v sami trgovski verigi oziroma nima več nobene veze s popustom, ki ga na koncu dobi potrošnik. Sam osebno celo na nek način razumem akcijo v času akcije za potrošnika, celo nekaj dni prej, ker vendar je treba logistiko speljati. Ne? Vse to mi je tudi kot varuhu in tudi glede na to, da sem tudi sam dobavitelj. Ampak to je pretiravanje. Je, ampak zdaj pa govorimo o 14 dni pred, ne? Morda kakšen izdelek, ko ga pripeljajo 14 dni pred samo akcijo, je do akcije že na meji uporabnosti. Ne? Skratka, ima rok trajanja krajši, ali pa enak, ne vem, 15 dni in tako naprej, pa je že 14 dni pred samo akcijo. Zahteva kupec, trgovska veriga, mrsikdaj od dobavitelja že akcijsko ceno. Ne? In to je ena od takšnih tipičnih demonstracij in seveda potem v tistem tednu, če ti dobivaš izdelke, en mesec po nižji ceni, potem v tistem tednu lahko narediš, ma skoraj ga lahko še enkrat, imamo še vedno razliko v ceni, ne, za končnega potrošnika. Seveda. Drug problem, zakaj gremo v Sloveniji verjetno res v take akcije, pa tudi, če gledamo z vidika trgovskih verig, je morda tudi treba razumeti v tem primeru pa trgovske verige, ker v Sloveniji nekako po nekih študijah velja, da imamo, da smo v vrhu v Evropi, glede na število kvadratov, ne, tako trgovskih polic ali pa trgovin na prebivalca. Ne. Kar pomeni, da se borijo druga proti drugi. Se borijo druga proti drugi, tako je. Ne. In ko vidimo nekje akcijo enega izdelka, če se en teden že v drugi trgovini, še za 2 centa cenejši. Ne. Zdaj se bo začela nedvomna akcija na slovenskem sezonskem sadu in zelenjavi, še malo pa bo kakšen, ok, še malo, vendar smo ga komaj posadili, ampak še malo pa bo krompir na trgu, slovenski zgodni krompir in že zdaj vidimo, kakšne so cene. In mene je osebno strah, kako bomo sploh lahko s cenami kako potem, bo to šlo, ne, do leta, kako bomo sploh lahko pokrivali, dejansko pokrivali stroške pridelave. Ne? Ni čudno, da se potem kmet poslužuje takih in drugačnih ekspresnih in instant metod, da bo le vse nekje prihranil, kar pa na koncu koncev mi plačamo ljudje s svojim lastnim zdravjem. Tako je. Morda je dobro, da vemo tudi, včasih se pogovarjamo in razmišljamo o tem, da je vendar slovenska hrana morda celo malo dražja od tuje. Ampak je treba vedeti, da Slovenija je že kot država drugačna od recimo nekaterih tipičnih kmetijskih držav. Slovenija si nikakor ne more privoščati neke nizkocenovne pridelave hrane zaradi naravnih danosti. Morda tam v severovzhodni Sloveniji imamo tistih nekaj 100 hektarov takšnih res ravnine in dobre kvalitete ja, zemlje. Ja, ker to je čudno, veste, včasih slovenska hrana je dražja kot tista uvožena, čak je malo. Seveda, ampak je treba razumeti nekaj, ne? Morda smo Slovenci, pa upam, da me ne bodo zato nekateri malo kritizirali, ne? Ampak morda smo Slovenci v pridelavi in predelavi ravno toliko v navednicah zaostali ali pa manj napredni kot razvita Evropa, da se še vedno poslužujemo tradicionalnih metod pridelave, reje živali in tudi predelave. Kar ampak pomeni, jaz osebno vidim to kot dobro. Seveda, kar pomeni, da je to za potrošnika dodana kvaliteta, dodana vrednost. Mi še vedno jemo meso v hrenovkah, mi še vedno jemo mleko v siru, ne? Kar pa morda včasih ni čisto tako. Pred 3 tedni je izbruhnila afera brazilskega mesa, ki se je verjetno vsem skupaj dala malo vetra, kar se tiče tudi jaz imam tukaj rešitev. Kar se tiče slovenske popraševanja po slovenskem blagu. Ja, me zanima. Res, imam fantastično rešitev, imam in za meso in za mlečne izdelke.
A vas zanima? No pa povejte. A si jo te zapisal? No. Nehaš jesti meso pa mlečne izdelke. Ok, pa ostaneš vegan, ne? Tako. Ja. To je moja odločitev, ampak kljub temu, odkar pomnim, ljudi spodbujem k temu, da kupujejo, če že jedo meso, to je na koncu koncev njihova izbira in mlečne izdelke, da kupujejo slovensko. In ljudje me poznajo potem, da jim govorim, lej, pa poglej deklaracijo, pa lupo si vzem zraven, če ne vidiš, pa sprašuj, pa poglej, kaj je notri, pa vse. Ampak, imamo primer, a ne? Meso, ki je bilo, se pravi živina, ki je bila zaklana v tujini, pripeljajo v Slovenijo, kjer jo dejansko samo razkosajo in dajo embalažo in dajo gor slovenski izdelek. Ja, ne samo, da je bila zaklana, ta, vemo, če jim govorite, primeru izpred skoraj do pol leta. No, ampak jaz mislim, da se to večkrat dogaja, oziroma ampak, že eni imajo sam slovensko embalažo, pa dajo gor slovenski izdelek. Ampak to je pa treba razumeti morda tudi malo evropsko zakonodajo označevanja deklariranja izdelkov. Ne? V bistvu govorimo o tako imenovanem ovalnem žigu. A ne? Ja. Eno je ovalni žig, ki je recimo na mesnih in mlečnih izdelkih, in ovalnem žigu je tudi žig obrata, ki je izdelek pripravil za trg. Pomeni, ni pomembno, od kje je bilo meso ali mleko pripeljano, pomembno je za ovalni žig, je pomembno to, kdo izdelek res pripravi za trg. Skratka, mi lahko samo meso narežemo, ga zvakumiramo, damo naš ovalni žig gor. SI piše na tem. Pomeni slovenski obrat je neka šifra, ker vsak obrat ima, je registriran po nekih šifrah. Ta šifra je pomembna za upravo za varno hrano. Potrošniki ne bomo nikoli vedeli, oziroma redko vedeli, kaj kakšna šifra pomeni. Ampak pomembno pa je, da vemo, ali piše SI, ali piše AT, ali piše HR in tako naprej. SI seveda pomeni, da je bilo to pripravljeno za potrošnika v slovenskem živilsko-predelovalnem obratu. In ko smo imeli pred nekaj časa neko zanimivo afero ravno s tem mesom, ne samo, da je bilo meso živina zaklana, bila je rojena, rejena in zaklana v sosednji Avstriji, pa je bo vendarle na koncu tisti zarez, ki so bili deklarirani kot slovensko meso. Jaz tukaj govorim vedno, da je to dober primer, sicer zakonodajno pravilnega načina označevanja, ne, skratka, zakonodajno je to vse v skladu z evropskimi in slovenskimi predpisi, ampak gre pa za zavajanje potrošnikov. Je pa nepošteno do potrošnika, da ti izdelek, ki je sicer na hrbtni strani lepo pisalo, vse to, kar sem zdaj povedal, ne, rojeno in zaklano v sosednji Avstriji, samo pri nas je bilo spakirano. Je to v drobnem tisku vse lepo pisalo, ne, ampak na sprednji strani je bilo pa izdelek še z posebnim znakom potem označeno slovenski izdelek in tako naprej. Tukaj gre sicer je zakonito, je pa nepošteno do slovenskih, do potrošnikov. Ne? A veste, ker potem že tisti, ki so rekli, aha, ok, bom kupoval slovensko, pripravljen sem dati recimo malo več. V naši oddaji mi smo naredili kalkulacije, ali se splača ljudem kupovati poceni hrano in smo ugotovili, da se na dolgi rok ne splača. Drži. Da je bolje kupovati dražjo ekološko pridelano hrano, kakor pa tisto najbolj pocen, pa dati kredit za nov avto, a ne? Je. Da je tukaj treba malo prekalkulirati. Ne? Ampak, a veste, ljudje potem zgubijo, ne, rečejo, mah, kaj bom kupal, embalaža je slovenska, piše, da je slovenski izdelek na koncu, več bom dal za to, na koncu bom pa dobil zadevo, ki je iz tujine. Ne. Mal jim dol pade, ampak pustva to, zakoni so dejansko taki, zato imamo takega fajn varoha, kakor ste dejansko vi. Veste, kaj me zanima, takole, kaj gledam recimo v trgovinah, tudi sama imam linijo prehranskih izdelkov oziroma prehranskih dopolnil in ko sem se začela tudi s tem ukvarjati, sem videla, da dejansko nikoli nisem pogledala na takšen način in bi želela z vami pogledati na takšen način tudi za naše gledalce. Recimo imamo piškote za 2,19 €, ne? V trgovini so 2,19 €. Zdaj pa 2,19 €, komu gre vse to? Nekdo je mogel to narediti, a ne? Potem, nekdo je mogel materiale kupiti, ne? Materiale. Piškoti niso kar sami po sebi, ne? Možeš nekje vzeti moko, sladkor, karkoli že, ne? Ne vem, kakšni so, marmelado, čokolado, karkoli že. Je treba to kupiti, je treba to narediti, ne? In je potem treba to spakirati v neko embalažo, z neko logistiko pripeljati do trgovine in potem se to proda končnemu potrošniku. Ampak že sama trgovina ima iz teh 2,19 € stroške, če pogledamo. Ja. Ma prodajalce, ma skladišče, ma trgovino kot tako. In ma logistiko. Logistiko, poleg tega tudi tisti kupi reklam, ki pridejo, tudi nekaj stanejo, a ne? Ja. Se pravi, je tukaj en kup enih stroškov in po moje, koliko po vašem oceni od teh 2,19 € pride za tistega, ki je to dejansko naredil?
Odvisno malo od sistemov, trgovskih sistemov. Tukaj so bolj učinkoviti v prodaji recimo, takšnih izdelkov, nekaterih so zelo učinkoviti recimo diskonterji. Znajo delati z nižjimi stroški. Tudi usluga prodaje v tistih trgovskih sistemih nižja kot pri klasičnih trgovcih, tudi treba priznati. In pri teh klasičnih trgovcih je tudi zato razlika v ceni višja. Zdaj, težko govorimo ravno o marži, ker imajo tudi stroške, kot ste prej pravilno ocenila. In zato bi težko zdaj prav v procentih govoril, kakšna je marža in kakšna je ne. Morda bi se ob tej priliki dotaknil tudi razlike vendarle med diskonterji in pa klasičnimi trgovci. Osebno podpiram razvoj konkurence, tudi razvoj diskonterjev. Predodajo so že klepetala malo tudi v tem primeru lahko na glas povemo o trgovski verigi Hofer, ki je vendarle se sama začela ukvarjati tudi s spremljanjem porekla blaga, ker porekla sadja in zelenjave, ker osebno res pozdravljam, zato ker je ravno zdaj bodo prihajale še malo bodo jagode, pa bodo češe na slovenskem trgu. Ko se peljemo po Sloveniji, vidimo ob cesti in kup teh prodajalcev, vse je vedno slovensko, mi vsi pa vemo, vsi tisti, ki vsaj malo poznamo Slovenijo, da ne gre čez. Tiste česne, ki jih mi prodajamo, ki so res slovenskega porekla, jih ob teh cestah pojemo v dveh dneh. Jih malo karikirano povem, nimamo več. No in zato osebno res pozdravljam to odločitev te trgovske verige, da je, pa če tudi govorimo samo o 80% natančnosti te metode za spremljanje nekih izotopov vode, to je neka znanstvena metoda, pa čeprav govorimo res o neki omejeni točnosti, nič hudega, ampak vendarle bo pa nek potrošnik pri takšnem sistemu, pri takšnem nadzoru lahko bolj prepričan, da je tista jagoda res iz tem, kjer piše na deklaraciji. Ne? Pa za jajca tudi dobijo en velik plus, se da strinjam. Niso več iz baterijske. Se strinjam. Je pa treba ravno pri teh delitvah, ne, diskonterji in klasični trgovci vedeti še nekaj. Ne? Jaz včasih govorim, pa čeprav, oprostite, ker ne jeste mesa, ampak vendarle, ne, ko mi vendarle govorimo o mesnih izdelkih in tako naprej, je prav, da pa govorimo tudi o sistemih, trgovskih sistemih, ki omogočajo tudi trajno varnost dobaviteljev, tudi razvoj živilskih podjetij. Zakaj, o čem govorim? Ne? Klasični trgovci imajo v svoji prodaji nekako, oziroma na svojih policah, skoraj da 40 tisoč različnih izdelkov. Ne? Diskonterji pa manj kot 5 tisoč. Kar pomeni, ko pogledamo zdaj pa vendarle razvoj, ne, samega živilskega sektorja in tako naprej, pa mi potrebujemo tudi klasične trgovce, ker v končni fazi od bika ni samo stegno, ne, je še marsikaj drugega, s katerega lahko nastajajo odlični izdelki. Ne? In če zato imamo, trgovsko verigo, ne, ki pa omogoča prodajo tudi vseh ostalih izdelkov, jih vendarle potrebujemo. Ne? In včasih morda bi samo še dodal to, da je v Sloveniji morda res prišel čas, da bomo začeli razmišljati tudi o kakšnih drugačnih principih trženja, o kratkih verigah, o verigah, kjer si boste morda res pogledala ponudnik, kmet, živilsko predelovalno podjetje in končni kupec iz oči v oči, ker zame je to največja garancija kvalitete. Lokalno, ali pa tudi, da bomo znali z nekimi kratkimi tržnimi poti, ne več zgolj lokalno, saj slovensko, recimo obdelaci Slovenija in velika vas, če gledamo geografsko, ne, je že vsa Slovenija en velik lokalni trg, ne, da bomo znali tudi to na nek način s pomočjo morda zadružnega sistema, kakorkoli že ponuditi potrošniku tisto, kar je res pridelano na domačih slovenskih vrtovih. Ali? Zdaj, jaz sem začela delati na radio v zelo zgodnih najstniških letih in takrat so me naučili, lej, en odstotek je, ko se mora vrteti slovenska glasba. Ali je tudi v trgovinah recimo kaj takega, a ne bi bilo fajn, da bi rekli, lejte, zdaj pa tako, 50% mora biti slovenskih dejansko proizvajalcev, 50% je postali. Ne samo proizvajalcev, jaz bi se tukaj, če bi že govorili o procentih, da bomo govoriti prvo o procentih porekla. Ne, slovenske hrane. Ne? Dobro. Zato, ker morda je tudi prav, da vemo, ne, da ni vedno vse slovensko, kar nam dajo na polico slovenski dobavitelji. V končni fazi Slovenija ima svojo samo skrbo včasih na določenih segmentih resne probleme. Ne? Ravno pri svinjskem mesu, pa pri sadju, pa pri zelenjavi. Ne? Imamo resne probleme, ker smo res katastrofalno samo oskrbni. Ne? In tam moramo dokupovati. Ne? Moramo, kot drugače bi bili slej ko prej lačni. Ne? In je prav, da vemo, da včasih je dobro prebrati deklaracijo, res iz kje je tista sestavina, ne samo do je dobavitelj. Se pravi, prebrati deklaracijo pa komunicirati. Tako najlepša je. Hvala za vse informacije. Torej, komunicirajte in v svojem okolju poiščite, kateri so tisti, ki pridelujejo
hrano, predvsem pa razmišljajte, kaj dajete na svoj krožnik, na vse zadnje, kaj dajete vase, ker ne, tisto, kar pravijo, si to, kar ješ, veste, ni nič za lase privlečeno, bo kar držalo. A ti je bil posnetek všeč? Ja, super bi bilo, če ga deliš tudi s svojimi prijatelji. Še kakšna informacija glede novic in vsega ostalega, pa na trikadvojni.ve klepet@kavi.si. Naj vam bo svet lep.